Okej, prvo. Jutro bomo v drvo zadeli. Zakaj imaš ščitnike, če ne ščitijo? Zdaj, kaj bomo pa naslednje leto, bomo pa še videli, zaradi tega, kjer. Rožnjan, here we go. Da vidimo, kje je prva etapa. No, evo nas, v Grožnjanu, sobota, trening dan, zadnja tekma sezone. Kot se spodobil za Tour de France, oziroma zame, sem prišel 5 do 12, dobesedno, in še glih ulovil, da si lahko vzamem štartno številko, pa da grem trenirati. For fun kategorija, ima danes 3 stage, S3, S4, S5. Ah, se to že tako veste, ker to, ko boste gledali, bo že mimo. Vsi govorijo, koliko je v Grožnjanu super, duper in vse. Jaz sem prvič, nimam pojma, kva me čaka, ampak ja, pustimo se presenetiti. Gremo naprej, manj govorenja, več vožnje, ide gas. Živno. Kje je S3? 3. Ja, S3 stage. Ovo. Okej. Ni suho kot poper. Še imam kaj bremze. Tole pa nočem poleteti. Torej, S3 zložena. Ene, dva detajla sta taka, ki sta me malo presenetila, ampak zazil smo. Gremo zdaj naprej. Usmerjamo se proti S4. Ja, pa je 70 do 80 minut spona. Super. Za onih par minut spusta. Zdaj moram pa nekaj govoriti, ker se bom še dvakrat hitreje zmatral. Kje je tle? Ja. Okej, cool, hvala. Tale stage mi je pa všeč, malo turističen. And I have to check it. I never seen it before. Maybe the easiest here. Yeah, I agree. Which category are you? For fun. Then we are competitors. But I'm best driver. Nah, yeah, I'm usually last or second to last, so it's just for fun. Just for fun. Yeah. That's too hard for me. For the point. Okay. Okay. Thank you.
bi bili povsod asfalti, bi bil tale grožnjan še za specialko. Čeprav, na kameri se ne vidi, ampak tale odsek je kar strm. Ja, pa je že konc, pa je že tam okedam. Glavnem je, še S5 ko zvozimo, pa smo. Inače, jaz bom šel, še zadan stage, S5, pa smo pa zaključili za danes. Ti si rekel, da bo šel bolj na... Na easy bom šel zdajle. Na easy, ti bo šel na easy. A nisi rekel, da bo šel na gas. Ne, okay. Jutr. A ja, ok, prav. Jutr bomo v drvo zadeli. Ok, daj, greva. Greva. Video je hinavski, vedno. Je kaj groznega? Ne. Cool. Samo malo tajsko. Ok. To bomo pa že nekak. A je to obalna bike scena? Je. Fotke! Zaključen. Vsi tri stage sfurani, dejansko sem jih sfural čez. Komentiral, koliko so mi všeč, bom naslednjič, oziroma jutri potekni. No in zdaj pa gremo domov, 2 ure vožnje, ker pač ne bom prespal tle v Grožnjanu. Tako da ja, se vidimo jutri. Dobar tek. No, evo nas, nedelja tekma. Enkrat, da spremembo, da sem dejansko več kot pol ure pred mojim štartom tle, da se lahko v miru zrihtam, oziroma sem se že zrihtal, da lahko v miru pridem na štart. Gremo, ne? Še zadnja tekma letos. Noč, popemo. Zdaj je zadnji mir. Thank you.
No problem. It would be nice if they somehow knew already in the beginning who's faster and who's slower. Yeah. Yeah, but when it's like that, it's perfect. Yeah, no problem. Thank you. I don't have any problems moving away. Yeah, no, that's fair. That's because I know I won't be the first one, so. Yeah, I'm not as well. Is it first enduro race since years? Okay. And is it the first time here? Yeah. Also, I'm from Germany, and I'm gonna move because I'm slow. Also yeah, to the top. Sure. No, evo, spenjamo se na drugi stage for fun. Se prava je 4, dva ste me prehtela. Že na stage S3. Tako mislim, nedvožno. Ščitnike, če ne ščitijo. 1 minute 37 seconds later. Oh, kolene. Ščene. Sorry. S kolenom sem prbol v kolo, ki sem zletel. Kaj bi saj rekel, da sem se gnal, a veš, sam, ki se nisem. Pa, jaz na trbi spaviš. Ne, veš, sprednjo gumo mi je spodnesel, mi jo je tako obrnil. In potem sem s kolenom prbol po mojemu balancu, ali ne vem kam. Gremo še spet, potem smo pa zaključili. Tako, fej. Bomo videli, kako bomo do gor prišli. Thank you.
Ljubljanci. Congrats. Yeah. On finishing the race. That's the sport. Huh? Congrats on finishing the race. Yeah. Stage is zaključeni. Zdaj pa sam še gond gor. Hvala. 3,54. Uj, tiš. 4,16. Yeah. Pozdravljen. Si preživel? Ja. Brez padcev. A ja, no pa smo. Na cesti me obrnil. Kva na cesti? No to je to, majstri. Zaključili smo. Ravti smo, spakiramo se, pa gremo. Zadnja tekma sezona. In spet smo med zadnjimi, tako kot vedno. Sem že pogledal rezultat, četrti od zadnji sem. To je ne vem kjero mesto, že tam okoli 50. Ampak, ja, nimaš drugega za pričakovati od Tour de Flaja. Zdaj, kaj bomo pa naslednje leto, bomo pa še videli. Zaradi tega, ker biti skoraj zaden, oziroma skoraj zaden v forfan kategoriji, pomeni tudi, da v bistvu ti je kar v izziv marsikera proga. Ampak ja, moramo iti tudi čez Valentino kam, da še njo malo zluftamo. Plus, nekako moram skombinirati, da se še Auro vzame sabo, oziroma da še Zauro je poskrbljen. Tako da ja, pač moderna familija, na mesto droga imaš psa. Gledamo se zihar še naprej, samo vprašanje še iztekam. Zdaj, edine dve šansi, da pridem jaz še ena tekme je, če me naredim klik v glavi nek, pa prosim brata oziroma se doma zorganiziram pa ful natreniram čez zimo, da imam ful več kondicije, plus, da grem vsakič v držju ven trenirati, da bom imel malo kilometrine na, na blatnih progah. Ali druga opcija je, če bo ta isti brat, ki me bo treniral, imel res toliko želje, ker sem ga prvič pelil malo na MTB, da hoče že kar na tekme iti, pa da ga bom na kakšno for fun kategorijo tekmo poslal in da mu bom podpora zraven oziroma da bo skupaj šla. Da bom imel vsaj enega, ki ga bom potencialno prehitil, čeprav on kjerkako športa se lot, je tako boljši od mene. Tako da ja. Ja, tu sem še pozabil reči, tako vsi govorijo, da je Grožnjan ful fajn. Dejansko je. Stage oziroma traili so mi bili všeč, če ne bi rabil tekmovati. Bi se z veseljem spuščal po njih, pa večkrat šel. Ampak ja, seveda, ker smo na tekmi, pa te pač to, pa si pa malo pod pritiskom. In pa ti kar naenkrat ni več vse toliko všeč, ker razmišljaš o vseh stvarih. Zdaj pa novim zmagam naprot. Lajkite, šerite, všečkajte, subscribejte se, ker nam to veliko pomeni. Dobiva motivacijo za naprej. Da še več videov objavljava, kako se amaterčki kršijo, ali pa iz kakšnih drugih športov, tako da there's still more to come. Čau. Se vidimo naslednjič.